Naglušni Tomi Strel in Vanesa Prelec, mlad in simpatičen par, sta na YouTubu objavila priredbe treh slovenskih popevk v slovenskem znakovnem jeziku. To so popevka Prijatelj, ki jo poje Manca Špik s poskočnimi muzikanti, Silvestrski poljub v izvedbi glasbene skupine Bipop in Alfija Nipiča ter Vroče glasbene skupine Sid. Videospot Prijatelj sta posnela lani na dopustu v Grči na prelepi plaži v Lefkadu. Videospot Vroče na temperamentni Sardiniji v Italiji, za videospot Silvestrski poljub pa ste izbrala prekrasno Ljubljano. Ko je Tomi video zmontiral, sem takoj vedela, da je treba objaviti. V enem tednu je video delilo veliko ljudi, potem pa še Manca Špik. Tudi ona je video objavila na svoji Facebook strani, potem pa še poskočni muzikantje in tudi to, misliva, da je razlog, da je video dosegel več kot 15 tisoč ogledov. Zaprem oči, se sprašujem, ki je vse, kar med nami je bilo. Prevečkrat nekaj je vmes, spet ne moreš, čas pa teče, vse gre naprej. Odklopi glavo, odaj priklopi srce. Prijatelj, daj stavi. Vanesa in Tomi sta pred objektivom sproščena, kar pritegne veliko gledalcev. Sicer sta iznajdljiva in sestranska, saj vse delata sama, od scene, lokacije, snemanja do montaže. Glede lokacij sva poskusila z idejo, da bi čim več kadrov posneli na različnih lokacijah, da bi bil videospot še bolj zanimiv. Eso que tengo es energía y un corazón con mucha alegría. Esta noche bailamos tú y yo. In kaj lahko pričakujemo v prihodnje? Ja, sva razmišljala in tudi bova še objavila. Pesem izbereva tisto, ki nam je všeč. Včasih izberem jaz in včasih izbere Tomi.